Cenjeni gostje, drage gostje, zelo me veseli, da lahko danes v Kulturnem domu Pohorjem Gradcu predstavimo oziroma imamo prvo predstavitev novega, drugega romana gospoda Igorja Krivokapića, našega sovaščana. Predstavili bomo njegovo ustvarjanje, literarno, književno ustvarjanje, izvedeli marsikaj zanimivega. Veseli me, da ste prišli, da boste z nami. Gospod Igor Krivokapić, ga najbrž že poznate, je v prvi vrsti skladatelj, glasbenik, tubist, pedagog, glasbeni urednik tudi in po novem tudi književnik oziroma literat. Študije zaključil leta 1988 na Akademiji za glasbo v Ljubljani in nadaljeval potem podiplomsko izpopolnjevanje v Bostonu, v ZDA. Njegov opus je zelo obsežen, zložil je že več kot 80 del različne glasbe, od instrumentalne, vokalne do elektronske, pri čemer se še posebej posveča pihalnim in trobilnim zasedbam. Njegove skladbe so bile izvajane že marsikje po svetu, pravijo, da samo še v Afriki niso bile, a ne? Še vedno ne, ja. Še vedno ne, aha, ok, torej drži ta podatek, na drugih celinah pa. Potem je pred 20 leti začel razvijati nov tip inštrumenta, in sicer nove helikone. Bil je tudi do pred kratkim profesor tube na Konzervatoriju za glasbo in balet v Ljubljani. Je tudi honorarni sodelavec Ars Radia Slovenija. Kot smo slišali, pa se v zadnjem času posveča predvsem književnosti. Kaj več bomo takoj izvedeli v nadaljevanju. Predstavil bi še gospo Nado Vodušek, ki bo tudi ta večer z nami in je urednica na založbi Sanje, torej založbi, ki je izdala 2 romana in bo zelo verjetno še 3. Ona je študirala, če se ne motim, filozofijo in primerjalno književnost v Ljubljani, bila je dolga leta prepoznavni glas Radia Študent, sodelovala je na radiju in televiziji Slovenije, skratka ima tudi zelo bogate izkušnje. Morda začnemo z enim takim klasičnim vprašanjem, ta nocojšnji pogovor, kako se glasbenik sploh loti pisanja knjig, sploh takih obsežnih knjig, kaj je bil tisti razlog, da si začel. Midva se bova tikala, ker sva sovaščana in se poznamo že vrsto let. Kaj je bil tisti motiv oziroma želja po pisanju? Ja, sej, čakaj, moram malo bližje vedno prijeti. Sej, ta zadeva, zdaj, ker sem toliko že napisal, sem gotovo sploh ni toliko blazno medsebojno skregana, ne. V bistvu pisanje glasbe pa pisanje literature je po moje precej bližje, kot pa če bi imel primerjavo pisanje glasbe pa slikanje, recimo. Slikanje je mogoče le malo dalj, ampak jaz že kot zelo mlad, tam, ko sem bil star 12 let, sem že objavil prvo zgodbo. To sem jo objavil v občasniku sekcije za spekulativno umetnost. Zdaj, mogoče se kdo od vas še spomni tega, to je bila ena taka združba, ki sta jo ustanovila Samo Kuščar pa Matjaž Šinkovec. Dobivali smo se v kletnih prostorih bloka 7 v študentskem naselju, mislim, da je bilo to v torkih zvečer. In jaz sem bil tam, jaz sem glih z glavo segel do brat v Nihipijo, ampak kako sem se dobro tam počutil in že tam sem prve svoje te literarne aspiracije, če temu lahko tako rečemo, sem že izživel. Potem nekaj sem tudi objavljal v šolskem časopisu na gimnaziji Ivan Cankar, Šubički, Preobrazba. To je bil projekt Luka Novaka pa Jureta Gantarja, tu imamo bratranca njegovega Damjana, ne.
Potem sem pa, ko sem začel že igrati v simfoničnem orkestru, preden sem šel v Ameriko, sem pa celo napisal en utopičen roman z naslovom En dan. Ta roman je v bistvu govori o tem, kako bi izgledal en dan življenja v utopični družbi, se pravi brez problemov. Tam, ko se ponovadi vsi, tudi Huxley se je zataknil, še Milton se je zataknil, viš, da Paradise Lost ima skoraj takšne strani, Paradise Regain pa mislim, da ima 150, tako da. In tudi moram priznati, ni lahko pisati o svetu brez težav, ker nekako sami v sebi imamo en tak default program, ki se moraš prav, eno posebno stanje se moraš spraviti, da lahko res pišeš utopijo, kjer ni težav. Tako da tisti roman je precej kratek, tam 100 tipkanih strani. Potem sem šel v Ameriko študirati prvenstveno inštrument, ker zdaj se to mogoče malo smešno slišalo, jaz sem igral tubo v simfoničnem orkestru, tukaj tudi vsaj enega mojega kolega vidi, dva v bistvu, in Jelko in Matevža, ki smo skupaj kako se temu reče, na bojnem polju bili, ne. No, in rekel sem si, mogoče bilo pa dobro, da me ta moj inštrument uči in tako ta inštrument tudi igra. Kaj to pomeni? Taki sem mi ga učil, ker ga nisem igrala, ne. In sem potem res se zelo potrudil in sem prišel k enemu, tako rekoč, res svetovnem vrh pedagogike, enemu profesorju Toby Hanksu v Boston. No, in tam, zdaj, če sem predolg, me ustavite, no, ampak moram to štorijo povedati. Ker sem prišel v Ameriko, sem takoj mogel upravljati vse vrste testov. Od testov, koliko znaš angleščine, do na koncu tudi testov, koliko znaš glasbene teorije. In na testu z glasbene teorije sem jaz padel. Padel sem pa zato, ker je v Ameriki sistem drugačen kot v Sloveniji, pojma nisem imel pojma, da moram ta test delati, nisem imel pojma, da je drugačen sistem in so me potem tam poslali v prvi razred, z teorije. Oni so imeli ta sistem kreditov, se pravi, ki se te kredite, te točke nabiral in mogel sem nekako točke nabrati. In samo tam na izbiro, recimo, to vedno ponavljam, to štorijo, mogel sem na izbiro, recimo, Zgubljena generacija ameriške književnosti, kar je zelo zanimiva tema, ampak nekako sem že vse to prebral pred tem in sem rekel, no, zaradi tega ne greš v Ameriko študirati glasbo. Po ena tema je bila Warlords between two wars in China, svati gospodari vojne, ne, preden Čan Kajšek prevzel, to ti kot zgodovinar, seveda tebi ta snov blizu, ne. Tudi meni je kar precej blizu, ker sem v eni knjigi, ki je ena italijanska založba izdala o kitajski revoluciji, prebral o tem in sem tudi to vedel. No, in potem, ker nisem mogel vzeti predmetov iz glasbene teorije, sem lahko vzel predmete iz glasbene kompozicije. Bom pa to vzel, ne, se drugega ni. In sem prišel na en predmet, ki se imenuje inštrumentacija, orkestracija. Pridem na prvo predavanje, tam je zelo ugleden profesor Malcolm Payton, se po sebe predstavi svoj opus in potem je mogel vsak od učencev se predstavljati. In tako, zaprl se predstavi, ker sem mu jaz pomagal pri angleščini, ki je mene prepisoval Antonio Carlos Borges i Cunha iz Porto Alegreja iz Brazilije. Reče, jaz imam 2 izvedene opere, 3 simfonije, en klavirski koncert, tudi dirigiram. No, in tako se sem predstavljal, vsak je že nekaj imel in jaz sem ta zadnja vrsta, ko jaz pa tuba gram, pa nisem še ene note napisal. In pa me ta profesor Payton takole reče, Miško, tle boš pomogel, veš. In čez en teden sem že skladbo prinesel mu, ne. In čez 10 mesecev so me sprejeli na magistrski študij kompozicije, tako da zdaj boste rekli, važi se. Noče tako zveni, ampak res je bilo tako. In jaz sem bil skozi v enih dvomih, a sem sploh sposoben tisto, kar v glavi slišim, potem prepisati oziroma narediti zapis in na papirju to isto misel, da bo isto zvonilo, ker sem se v glavi predstavljal. In ko sem to prvo skladbo sem mogel dobiti izvajalca, ko je postel, bila je za solo violončelo, je bilo natanko tisto, kar sem v glavi slišal, tudi on igral, sem rekel, wow,
mogoče pa celo zmorem. In potem sem je strgal tle, začel sem blazno. Jaz sem potem v tistih, ki imel nič not napisanih, sem bil v enem letu tisti, ki sem največ skladb napisal. Zato sem tudi potem bil sprejet na magistrski študij, ker sem 6 skladb napisal v enem letu, kar je veliko. Oni so tam se z eno obadali, jaz pa 6. Ne? No, in na koncu študija v Ameriki se je zgodil en dogodek, ki je tudi v bistvu glavna zgodba Aja. Ta dogodek me je hudo pretresel človeško in na en način, o tem se bomo kasneje pogovarjali, ga bom zdaj opisoval, ta dogodek me je v bistvu silil, spodbujal me je, da moram nekako iz sebe ven dati. V bistvu je bila zelo boleča zadeva in istočasno, ali pa recimo tako v presledkih sem slišal ali zvok, glasbo, ali pa besede. In tam sem bil, nekaj časa sem bil v precepu, kaj ne naredim. In sem se potem izmislil nekakšen tak genialen kompromis, napisal bom simfonijo v besedi. In sem tudi začel pisati. To sem začel pisati tik preden se je začela tale vojna za osamosvojitev. In sem napisal v tistem času prvi del Apasionato in še Adantino. Potem sem pa zelo hudo zbolel za pljučnico in tam 3 dni bo tako, da sem bil na robu, da grem. In imel sem vročino, blizu 41, 3 dni ni popuščala, pol nekako so le me z nekimi res konjskimi tabletami spravili k sebi. Ampak pol sem se, tisto poletje, sploh zelo razburljivo bilo še naprej. Pol sem se vrnil nazaj domov v Slovenijo in sem se zavestno odločil, da rekel, mater, če veš toliko stvari naenkrat delal, bom je navaden tausendmeister in sem rekel, bom jaz dal na stran pisanje in je ta rokopis, to nismo lanskrat povedala, bil je rokopis v papirju, ni bilo računalnikov, je bil založen v predalu ene omare, ker je bilo tudi polno drugih rokopisov v delovnem kabinetu stanovanja mojih staršev v Ljubljani v BS3. No, to stanovanje smo pred 3 leti prodali in je bilo treba izseliti in sem med tem, ko smo selili ven, sem recimo dobil 2 romana od mojega pokojnega očeta, eno veliko njegovo pesnitev, pol sem dobil komedijo, dramo od mojega starejšega brata, pa njegove zgodbe, pol sem dobil pesem od moje matere, ki je tukaj še, ki je bila objavljena v časopisu Delo in ko sem ji pokazal, se spomniš tega, je rekla, pojma nimam. Mate, se spomniš, da si v Delu imela pesem objavljeno? Ne. Ne, dobro. En aplavz za mojo mamo, izživljajte, kaj ne. No in seveda najdel sem tudi tale A. Ne. In ko sem v rok držal, sem rekel, tole še enkrat prebral, kaj smo delali nekoč, ko smo bili še mladi. Ne. In ko sem prebral, sem rekel, klinc, tole pa treba dokončati. To moram pa dokončati. In sem začel pisati in ko sem začel pisati, sem gotovo, da je tale prvi pa drugi del Aja, Adantino, pa še pred tem Apasionato, tako široko zastavljena ekspozicija, da bo potrebno najmanj trilogijo narediti. In smo tle, 200 že, Simon, tebi prepuščam naprej. Ja, zelo zanimivo, kako se je pravzaprav ta roman začel pisati pred skoraj 35 leti, ne? 34, ja. 34, ne? Takrat, ko se je tudi naša država oblikovala, ne, Slovenija. Izjemno. Torej, sprožilec za to, da se je roman do konca napisal, je bila selitev, a ne? Je bilo ponovno snidenje s tem tekstom, a ne, v bistvu. Ja, pa tudi to, da sem ga prebral in videl sem, da je to nekaj, kar moram narediti, ne. Ko ste tem rekli, ko se reče vokacija, ko se temu reče, se nima. Ja, poklicanost. Poklicanost, ja. Slišal si klic. Klic, ja, evo, tako. Evo, klic, lepo, zelo lepo. A si morda zdaj v zadnjih letih, ko se zelo intenzivno ukvarjaš s pisanjem, zelo verjetno pa manj ustvarjalen v glasbi, a ne? Ja, takole bom rekel,
nočem čist stika pretrkati, tako da vsako leto vsaj eno skladbo napišem, tole noč skladateljev, što krajšo, ampak recimo lanskega sem pa takole čist, by the way, na prošnjo Mete Kušar sem 6 njenih pesmi v glasbo in to simfonija številka 7, ne? Malo po počivanju. Za vmes, Za vmes, ja. Krasno, krasno. Če se vrnemo zdaj k Aju, veliko je različnih leitmotivov, nekih rdeči niti, zelo je, zgodbe so prepletene, se mi zdi, da res nekako mojstersko to prepletaš in ene stvari se odkrivajo bralcu recimo dokaj hitro, nekatere so pa kar zakrite. Do konca, mogoče se razkrivajo z drugim romanom ali najbrž šele s tretjim, to bomo videli. Bi se ustavil mogoče pri enem motivu, ki me je, ko sem bral prvi roman, zelo nagovoril oziroma kar nekako pretresel, en tak močen prizor je zbliževanja glavnega junaka Izidorja in Katje, ko poslušata glasbo, to je bilo neko razodetje na njuni skupni poti, ki jo je zelo močno povezalo. Nam lahko poveš še kaj več o tem? Ja, to govoriš, kako Joy Divisione poslušata. Ja. V bistvu, Joy Divisioni so edini tak glasbeni vložek v tej knjigi, ki je naslov Simfonija v besedi. In večina vas poznata ansambl verjetno Joy Divisione. To je bil en ansambl, ki je meni zelo zaznamoval eno obdobje odraščanja in tudi ta plošča Closer, ki jo tukaj omenjam, to je ena taka plošča, ki te res dotakne, čez srce te gre. No? In ta motiv je v bistvu motiv katarze. Očiščenja, v bistvu gre za to, da se pri tem motivu junaka, Katja in Izidor, ugotovita, da sta eno. Eno skozi spoznanje bolečine in skozi preseganje tega. In ta motiv je potem seveda, preveč ne smem povedati, ker vsi niste prebrali knjige, pa ne boste hoteli Madonca. No, ta motiv se potem razvija naprej, tudi skozi vse tragedije, ki potem sledijo. In zdaj knjiga gradi na večjih motivih, ki so povezani z trpljenjem. Čeprav je v knjigi tudi veliko smešnega, čeprav je v knjigi tudi veliko zabavnega, je vseeno tisti glavni ton knjige je v bistvu, če recimo Nada kot urednica knjige je rekla, da je to oda mladosti, je. In pa zraven pripisala mladosti v vseh pogledih, v lepih in grdih. In to sigurno je ena taka oznaka, za katero nimam nobene pripombe. Je pa en podton, ki je pa res tisti temelj, tega je pa etična zadeva, etično vprašanje. In to etično vprašanje je, ko narediš vse, da zadostiš postavi, pa še vedno gre vse narobe. Kaj je narobe? In zdaj verjetno se spomniš, Simon, ki si bral, pa tudi Nada, nek sredi te knjige sem z debelimi velikimi črkami eno misel napisal: pot v peku je tlakovana z najboljšimi nameni. No, zdaj, mečkam, če mi dovolite, ta misel je bila izrečena, oziroma zapisana, ali pa najprej izrečena strani nekega zelo pomembnega svetnika, svetega Bernarda. On je bil cistercijanski menih, ki živel je tam, mislim, v 12. stoletju. Reformiral je kartuzijane. Tako, no, in originalna misel se glasi drugače, kot jo zdaj danes poznamo. Originalna misel se glasi: pot v nebesa je tlakovana z najboljšimi dejanji, pot v peku z najboljšimi nameni. To je originalna misel. Ampak v današnji čas je ta misel prišla preko angleških teologov 18. stoletja. In ti so bili pa protestantje in temelj protestantske teologije je sola fide,
Zdaj pa ti razloži. Samo vera je potrebna, da se človek zveliča. In prvi del seveda te izjave je bil tukaj ne samo nepotreben, ampak v bistvu kontradiktoren z njihovo teologijo. Zato je potem ta izjava najprej prišla v današnji čas, da pot v peku je tlakovan z najboljšimi nameni. Kaj to pomeni? To pomeni, da lahko si prepričan, v najboljši veri delaš, da boš nekaj naredil res čudovitega, nekaj zveličavnega, pa na koncu vse skupaj postane popolno nasprotje. Ne? In zdaj v Aju tako rekoč ni nobenega negativnega junaka. Nobeden v Aju ni zloben. Nobeden v Aju zoper nobenega ne naklepa ničesar, s katerim bi ga hotel prizadeti, uničiti, karkoli. Ampak zadeve se dogajajo. Tisti, ki ste prebrali, veste, strašne zadeve se dogajajo. In nekaj iz mojega življenja, nekaj prenešeno iz mojega življenja, nekaj sem tudi sam potem tisto literarno dodal. Tukaj imamo recimo tak junak, ki je vse delal v skladu oziroma v zadoščenju postave, je sam Izidor. On tisto, kar je hotel narediti, je naredil v najboljši veri, totalen katastrofa na koncu. Rašomonska situacija, nerešljiva. Potem recimo en tak junak je Tulio Morgan. Tudi nekdo, ki garač, delavc, predan res tistemu najbolj svetim idealom, kar bi mogel krasiti človeka, povzroči grozno stvar. Pa na koncu koncev tudi ta, bomo rekli, grdi Silvo. Vse on ni hotel nikogar prizadeti, pač. Ni se mogel zadržati. In to je v bistvu, veliko ljudi me sprašuje, kaj je glavna zgodba, o čem govori knjiga A. O tem govori. O tem, kako lahko v življenju hočeš narediti vse najboljše, pa gre tako hudo lahko narazen. No, mislim, da je tukaj čas še za eno misel, ki se mi je utrnila, ko sem prebiral ta roman oziroma ko sem razmišljal tudi o njem. Oprosti, sem obljubil tebi, pa tudi sem rekel, veste, tle so leitmotivi, in leitmotivi niso vsi enako vredni. Leitmotiv, tisti, ki ne veste, leitmotiv je glavni motiv, s katerimi skladatelji označujejo ali določeno osebo, v kateri recimo, če je glasba, če se glasbi reče Lord Byron, ali pa če se glasbi reče George Washington ali pa Abraham Lincoln, je en melodičen motiv in to je leitmotiv, s katerim označuješ to glavno osebo in ta leitmotiv se spreminja. Lahko je motiv, ki je še trotiček, pa ga rakšten pikolo, potem pa konc zrasega, pa igra recimo bas klarineta, no, ali pa violončelo. No, in zdaj, en leitmotiv, ki je res najbolj pomemben, to je ta leitmotiv, da zadostiš postavi, pa se stvari rušijo, je tisti moment v knjigi, tisti, ki ste jo prebrali, ki ste se malo popraskali, kaj se ti mu tlele spuzljala, kaj, me jaz rečem basen. To je živ Andantinu. Ta motiv, za nalašč sem ga, to je motiv za Psi buldogi in Zlobno čarovnico. Tisti, ki ste brali, boste vedeli, Jaz sem ga namreč poklical, ker sem bral ta roman in sem rekel, Igor, kaj je pa zdaj tole, no? Ne, rekel si, da bo več bral, to je pa sinerija. Mislim, to je pa too much, no. Tako da rekel, sam malo še potrpi, se bo boljš pol naprej. No, jaz sem ker je to res toliko pomembna zadeva, sem je hotel čistko skladateljsko izpostaviti na najbolj kričeč možen način. Tako da res, da moraš, ko to bereš, se moraš vprašati, zakaj pa to noter. Ampak to recimo, če bi se to v jeziku kompozicije, orkestracije, bi človek rekel, da bi uporabil kakšen S-klarinet, to je tak mečken klarinetek, ki ima, tle imamo tudi še nekaj S-klarinet igral, Živoško. To je recimo prvi tak primer je pri Berliozu,
fantastična simfonija, ki je glih prizor, ki se čarovnice zbirajo, ima predtem Eskareten tak vulgaren, res vulgaren solo. Pa skladatelj, recimo Mahler ali pa Richard Strauss so ta inštrument uporabljali v najvišjih tonih, najbolj na glas možno, najbolj je pa to dobro redel Šostakovič. Se zmeri, ker je hotel nekaj res tako blazno očitnega, glasnega, vulgarnega, ostrega, nezdržljivega narediti, je Eskaret uporabil. Zdaj, ko je ta Eskaret je pa basen v čarovnici in vseh buldogih, tako da bi ta motiv bil res izpostavljen. Ampak, kot rečeno, dobro, Simon je tisti, kar so smedali, pa ni bil edini, no, tako, recimo, moj prevajalec v angleščino, Josh Rockijo, mislim, da ga ni tukaj, ne, sam Tom je tukaj, ki je prevajal komade v slovenščino, ja, on mi je napisal, ki je prevajal, ki je prišel od tega dela, je napisal unhinged. Se pravi, unhinged. To bi bilo kaj, Tom, kako bi to lepo prevedel? Odpileno, ja, ali pa odfukano, recimo, smo še grše, ne. Ja, no, potlej so bile tudi take precej ugledne in zelo prijazne gospe, ki so mi rekle, sem zato naprej brala, ker ti drugač bi pa tole knjigo sem stvarno brekla, ne. Res, zdaj, če boste to knjigo brali, ni zato napisan, da bi vas odgnal od knjige, ampak hotel sem res tako, recimo, če bi Stane to naredil kot sliko, bi to dal tako svetlo barvo, ne, luč, pa še kakšna rdeča zraven, da bi bilo, da ja opaziš, ne. Se opazite, ampak ne ugotovite pa, zakaj je to tako, ne. Ja, je treba očitno potem brati v tej luči tudi naprej stvari. Ja, potem se, glejte, še ena stvar je pri Aju. A je tako narejen, kakor da bi šel v trgovino z igračami in kupil eno grozno veliko škatlo sestavljanko z enimi 1500 kosi. No, in potem bi prišel domov in te 1500 kosov obrnil na mizo. Začetku je tako. In potem se to počasi sestavlja. Tako da, ampak to sem namenoma tako naredil. Tudi mogoče kakšnega to malo zmoti, ampak to je namenoma. In jaz upam, no, da kakšnih 50 let po moji smrti, da bo to že razumljeno, ne. Ja. Prosti, ko se te... Ne, hotel sem reči to, kar v bistvu tudi ti poudarjaš, a ne, v tem, ko si izpostavil to basen in na trenutke vulgaren besednjak, a ne. Zlobna čarovnica, ne. Ne, ta diapazon, ne, ki se v tvojih delih zelo jasno očitno vidi, da res zavzemaš oziroma opisuješ, raziskuješ čustva, razmišljanja od nekih filozofskih razmišljanj o smislu, o globini človeštva do nekih banalnosti, do nekih strasti in gonov, ki jih ima človek v sebi, a ne. In sem želel prej to povedati, da mi je na pamet prišla misel, v latinščini gre takole, homo sum humani nihil a me alienum puto, ki jo je rekel Terenci, slavni rimski komediograf iz 2. stoletja pred Kristusom, a ne, torej po slovensko sem človek in nič mi ni tuje, kar je človeško, a ne. Torej dejansko ne prišparaš nič, a ne. To je, se mi zdi, ena taka zanimivost, a ne, res tvojega pisanja, da je ves spekter človeškega noter zajet, a ne. To je res, sem pa tudi še ta skladateljski pristop k pisanju, ne. Jaz sem mogel dobiti glasove, ne. Če hočem plesti polifonijo, moram dobiti glasove in te glasove sem dobil s polifonijo zgodb na eni strani, po drugi strani pa s polifonijo teh nivojev jezika. In tlele, recimo sopran, najvišji je ta jezik začetka knjige, ki jaz mu pravim jezik iz Sirahove knjige, ne. Lahko tudi bi bil iz kakšne svete knjige, ne. Potem imam tisti drugi nivo, ki se rečem kontemplativen, ja, bla, bla, bla. Zdaj, ta je na več nivojih, lahko je tudi vulgaren, ampak gre za to kontemplacijo, za to razmišljanje, lahko tudi ta jezik zelo filozofski.
Pol tretji nivo je, jaz mu rečem, feljtonski. Tukaj, ker še to sem pozabil prej povedati, jaz sem ta roman najprej zasnoval kot Bildungsroman. Zdaj, Bildungsroman je en pojem, tisti, ki ste se ukvarjali študijsko z literaturo, veste, ostali verjetno ne. Bildungsroman je v bistvu, to so romani, ki govorijo o razvoju osebnosti. Ne. To recimo, kaj svojim Goethe je, pa, no, v tem času je bilo zelo popularno, zgodna romantika, razsvetljenstvo, ampak potem sem gotovo, da bi bil to preozek okvir, in sem hotel narediti eno tako v bistvu kroniko, še zraven kroniko časa, da bi tudi s tem dejanja teh junakov lahko še bolj utemeljil. Tako da je ta feljtonističen del zelo dostikrat, zelo podrobno, pa res zelo podrobno, ker mi kdo tudi učita, opisuje čas, v katerem se vse skupaj dogaja. In potem je še zadnji, četrti nivo, ta pa mogoče za ljudi še najbolj tako spotakljiv, je pa sardoničen. Sardoničen humor, tudi ta basen je v bistvu mišljena kot sardoničen humor, ne kot da bomo zdaj utresali umazanijo od sebe. Ne. Sardoničen humor, a veste, kaj to pomeni? Sardoničen humor je tisti najbolj grob humor, tisti, ki ima recimo kakšen angleški črni humor, kakšen Benny Hill, ki ne veš, ga klofno, se režo. Ne. In tega je kar veliko tudi v Aju. In zdaj, to je pa recimo bas, je pa sardoničen humor v tem štiri glasijo. Ne. Torej, čeprav razumemo, si dejansko moral narediti en zemljevid romana, ne, zelo natančno, zelo strukturirano si se lotil tega, ne, da si prepletel dejansko to simfonijo v besedi. Ne. Ja, veš, takole je bilo. Prej, ko sem govoril, da je to 30 let ležalo v predalu. Ne. En razlogov je ta bil, da sem se odločil zavestno, da se ne bom še tega zraven lotil, ker potem se mi verjetno v glavi res zmešalo, če bom toliko stvari enkrat počinil. Drugi je bil pa ta, moram pa čisto iskreno priznati, da tudi nisem videl, kako naprej. In šele, ko sem pisal svojo 5. simfonijo, 7 trobint apokalipse, ki je tudi programsko delo, ki je tudi tako narejeno, da so noter leitmotivi, mi je žarnica zasvetila. Aha. In takrat sem že imel, tudi sem že najdel rokopis, sem rekel, tako se bo dal tudi pa dokončati. In zdaj, veste, tole zdaj razlagati, ta preplet pa razvoj leitmotivov, tole smo tlele do polnoči, tako da moramo še kaj povedati, pa nadi pustiti. Ampak res, marsikaj na prvi pogled v Aju zveni kaotično, ampak verjemite mi, da nič ni kar takole napisano, ker ne bi vedel, kaj bi hotel v ta stavek spraviti. Tako da vse znam utemeljiti. Morda je pa zdaj čas, da pokukamo v B, a ne? In da prisluhnemo Nadi, da nam prebere morda odlomek iz B romana, k kateremu se bomo seveda takoj potem vrnili oziroma razložili kakšno starše. Prav. Preberem najprej, pa bomo potem nekako umestili ta odlomek znotraj B-ja. Ne? Pardon, ropotam. To ne gre zraven. To mogoče sam auftakt. Ja. Stevardesa in stevard v livreji švicarskega letalskega prevoznika sta že uradovala na nasprotni strani službenega odra, kjer bosta čez manj kot pol ure začela klicati prve potnike za vkrcavanje. Zunaj je bila črna noč brez zvezd in lune, ker so oblaki v celoti prekrili nebo, nemara se je tudi občutno shladilo. Celo vrvež na letališču se je odločno umiril, še k sosednjemu izhodu, kjer bodo leteli v Madrid, so se potniki le počasi nakapali in v čakalnici je bilo še vedno dovolj prostora. Svet letališča je bil res izvzet iz naravnega reda in je predstavljal ločen organizem, ki je vsak dan po 24 ur deloval samostojno in po svoji postavi, a to ni pomagalo,
da ne bi obrazov vseh potnikov, ki so se v teh kasnih večernih urah odpravljali po svojih poteh, premagovali trud, zaspanost in naveličanost. Kar je bilo v čakalnicah mlajših otrok, so vsi do zadnjega že spali v naročjih roditeljev ali skrbnikov, dojenci pa kar v vozičkih in od sebe niso spuščali najmanjšega piska, joka ali krika. Odraslim so se enako zapirale oči. Naprej ali nazaj so kinkale težke glave na mehkih vratovih in iskale najbližjo oporo na ramenih ali trupu njim dragih. Le oba uslužbenca sta delovala sveže in spočito. Nenazadnje sta bila za to tudi plačana in gotovo sta si predhodno vsaj del popoldneva, če ne že v podvečer, odtegnila potreben čas za počitek. Še nekdo je bil pri brihti in polni zavesti. Konomor je vzravnano, skoraj tako, kot so ga učili v osnovni šoli, da je dobro in zdravo za držo in hrbtenico, sedel na sedežu, ne da bi se naslonil na naslanjač. Tako od zunaj je izgledal, kot bi bil na mrtvi straži in mora zato pri sebi obvezno ohranjati največjo mero čuječnosti in pozora. Njegov izraz, dasi se je zdel okamnel ali zamrznjen, je dajal vtis skrajne resnobnosti, celo skrbi. Ne, na njem nisi opazil niti drobca prestrašenosti ali boječnosti, pa vseeno je bil to obraz nekoga, ki je predelal in razčistil mnogo v sebi in se bo vsak hip napotil na slovito zeleno miljo, obarvano črto, ki neusmiljeno vodi k koncu. Ure mučnega razglabljanja in iskanja razumevanja za popolnoma nerazumne in nedopustne dogodke, katerim se bo kdo ve kako kmalu že pridružil, so ga spremenile v mrkoben kip, kot bi gledali kamnitega gosta s konca Don Juana. Težko bi kdo od zunaj uganil, kaj je v resnici gospodovalo tisti hip v njegovi duši. Ako bi vedeli, bi bili morda osupnjeni, zakaj z vsako minuto se je v njem dvigala skoraj sveta jeza zoper preklemanske, vedno prikrite, nevidne zarotnike in spletkarje, ki so še enkrat uspeli sprostiti strupene pline in jih prižgati v eksplozijo uničenja, še enkrat, ko se še od prejšnjih niso niti zacelile rane, niti pokopale vse žrtve, niti pospravile ruševine in razbitine. Jezil se je, ker se niso znali ali hoteli izučiti, kaj je prav in kaj narobe, ker so bili ali nesposobni ali neiskreni v svojih namerah ali celo naravnost podžigalci ognja. Hud je bil tudi nase, ko je večkrat naveličano in zdolgočaseno v lahkovernosti zamahnil z roko, ko so ga ves vek vzgoje in izobraževanja dnevno poučevali, mu ubijali v glavo in ga obveščali, kako hudo je enkrat že bilo in na kakšen način se ves pekel lahko hitro ponovi. Saj ne zanika, v šolah so bile predstave zelo poenostavljeno manihejske. Na eni strani čista svetloba, večni in vsemogočni Ahura Mazda, na drugi pa v prekletstvo teme obsojen, a zato nepotešeno maščevalen in nikoli miren Ahriman, absolutno zlo. In zatem so skozi alegorijo in ideologijo opisovali njun stalni spopad. Res je, opozarjali so, da je ta bitka brez konca in kraja, govorili so, da moramo živeti, kot da bo mir večen in se pripravljati, kot da bo jutri vojna. Pa smo se smejali in norčevali, ter iz tega naredili parolo, ki smo jo po papagajevo ponavljali, kadar je bilo to zaželeno ali prikladno. Govorili so, da nas nič ne sme presenetiti, in v tej vseprisotni čuječnosti so se odvijale prave ceremonije, skoraj festivali,
ko so iz aksioma najbolj razumskega pristopa do nepredvidljivosti življenja naredili poceni geslo, ki so ga v kratici natisnili na značke, obeske, znamke in s tem zadovoljevali vse vrste zbirateljev, med samimi ceremonijami pa dopustili, da se te izrodijo v zabave. Iz predstraže, ki bi morala odvrniti vsako sovražnikovo presenečenje, smo naredili zadebeljene ustanove, ki so sebi krasno služile v namen, si izmislile svojo ikonografijo, svojo hagiografijo, svoje medalje, plakete in praznike, ko so si v velikodušni evforiji medsebojno nebrzdano hiteli deliti odlikovanja ter se tovariško objemali, se bratili in prisegali večno zvestobo njihovi enotnosti, a nekaj let kasneje so ta isti pobratimi stali na nasprotnih, najbolj sovražnih bregovih. Merili drug v drugega s puškami, topovi, raketami, še prej pa so se bili obkladali z najbolj grobimi ter najsmrtonosnejšimi besedami obtoževanja, ki jih težko rečeš še najhujšemu sovragu, kaj šele bratu. Res so govorili o Ahrimanu, ki je nevidno zlo in preži na nas nekje iz sence ter polmraka in ga bomo zagotovo premagali, ker nas nič ne more presenetiti. A ta vrag ni prežal iz sence, ni se skrival nekje zunaj, ampak je vse skozi prebival v nas in se sladko smejal naši prevzetni naivnosti, našemu kičastemu obredju, našemu nabuhlemu govorništvu, naši strahopetni nezmožnosti, da se pogledamo v ogledalo in ga ugledamo, vraga, kako nam kot ujeda čemi na ramenih in se vsako sekundo razrašča večji in nevarnejši. Konomor je bil jezen in jeza se mu je le še stopnjevala. Zakaj ni se mogel razburjati le glede neumnosti drugih? Sam je bil tudi njen del in ničesar ni ukrenil, ko bi lahko, zato mu zdaj ostaja le to prepuščati se srdu. Kako za Kriščevo voljo ni mogel pravočasno z drugimi uvideti, da Ahura Mazda ni vsemogočni zmagovalec, ki je Ahrimana kot sam nadangel Mihael z modrim žarkom zaščite za vselej pregnal iz naših življenj in kot sveti Jurij sulico pokončal še zadnjega zmaja. Saj nikoli niso tako učili. Vselej so govorili, da moramo biti pripravljeni na najhujše. Nikoli niso skrivali, da sta Ahura Mazda in Ahriman le dva večna dvobojevalca, mečevalca ali oklepljena viteza v polni oborožitvi, ki se med sabo neprestano borita in v tej borbi ni končnega zmagovalca, le nihalo se enkrat nagne k enemu, pa zatem zaniha k drugemu. Nismo hoteli sprejemati te razlage, češ da je prepoceni, površna in za otroške bajke, češ da na svetu ni Ahure Mazde in na drugi strani Ahrimana, ampak se med obema skrajnostma nahaja resničnost v tisočih odtenkih in milijonih prelivanj. V imenu resnice, v imenu duhovne širine, v imenu pravične razsodnosti smo hoteli gledati zamazano sliko, ne da bi predhodno zares dojeli in razumeli izčiščeno. Tak je bil on. Taki so bili ostali, ki so obsojali enoumje in samosilniško vcepljanje pameti skozi predstave za njih naivnih in v poenostavljanju prehudo izkrivljenih resnic. Zahtevali so mavrico odtenkov, zahtevali so barven, ne črno-beli svet. Dvignilo se je gibanje rodov, ki so imeli srečo, da so bili spočeti v mirnem času in zraven še odraščali v obdobju nenehne rasti blaginje. In to gibanje je zahtevalo dokončen in popoln zlom trdih vezi in okovov, v katere so bile vklenjene njihove, v to so iskreno verjeli, upravičene zahteve, da postanejo del svobodnega sveta. Konomor, dete iste dobe miru in blaginje, se je pridružil toku in zahteval najmanj isto
ali še več. A zmota je neznosna. Vsi, ki so skupaj s Konomorjem prisegali, da bodo zlomili okovje enoumja, so kot naivna deca verjeli, da je mir nekaj samoumevnega in zdaj večnega ter nespremenljivega, da so samoumevni tudi družbeni napredek in z njim gospodarska rast ter blaginja. Verjeli so, da je nadangel Mihael zares za vselej z modrim žarkom ugonobil vraga, da sveti Jurij lahko muzeju podari svojo sulico, ker ni nikjer več nobenega zmaja, da je Ahura Mazda do konca časov mogočni zmagovalec, Ahriman pa izgnan v večno temo sramote in je le še spomin na šolsko poneumljanje otrok. Letali so visoko in se dvigovali, pa obenem bili skrajno nezadovoljni, ker se je bilo po njihovem mnenju vzpenjalo pod premajhnim kotom in odločno prepočasno, zato so glasno in brez dvoma zahtevali, da se dviga naravnost navpično in do skrajnih meja, najmanj do nebes, pa še tam bi se lotili opominjanja na pomanjkljivosti Božjega reda. Kaj zaležejo vse ure pouka? Kaj zaležejo stare modrosti, nemalokrat simbolna pričevanja hudih napak in zablod naših prednikov? Kaj pomaga visoka znanost, medijska obveščenost, dostop do znanja in vedenja, kaj pomagajo stare bajke, ki govorijo o usodnih padcih tistih, ki so hoteli letati previsoko? Kaj pomaga vzgoja skromnosti in hvaležnosti? Čemu služi pripadnost idealu, ki se ga lahko blagozvočno izreka z besedami, pa zatem nikoli ne more uresničiti v resničnem življenju? Vse, kar se je nazadnje osvobodilo iz teh ozkih okovov, ni bilo samo lažno in prevarantsko, zapeljiva vražja skušnjava na način starega sarkazma nekdanje bratske ljudske vojske, ko si na vhodu kasarne bral vznesen in ljubezniv napis: Dobrodošel, mladi vojak. Ko si prestopil prag in se ozrl nazaj, je pa na drugi strani istega napisa pisalo: Umri, Gušter. Še huje kot to prevarantsko in hinavsko dvojnost je tako Konomor kot njegov rod moral zdaj žal nepovratno prepozno spoznati, da niti mir ni samoumeven, niti blaginja, niti napredek, niti svoboda, niti Ahura Mazda ni vsemogočni Bog, Ahriman pa le njegov večni, potlačeni in osramočeni poraženec. Francoski pesnik dekadence, ki je večino življenja prebival na samem robu območja somraka, ni zastonj izrekel 3-krat enakega svarila. In Konomorju so v glavi znova gromko odzvanjale njegove besede. Hudičeva največja ukana je v tem, da je ljudi prepričal, da ne obstaja. Zato, dragi bratje, nikoli ne pozabite, ko slišite slaviti razsvetljenstvo, da je hudičeva največja ukana to, da vas prepriča, da ne obstaja. Hudičeva največja umetnost je, da nas prepriča, da ne obstaja. Dolg je bil, ampak pri Igorjevih knjigah je kratke odlomke zelo težko izbrati. Ta je bil krajši. Ja, ta je bil eden krajših. Je pa nek, bom rekla tako, miselni, filozofski nastavek. Prosti, Simon, predajam besedo. Ne, kar se strinjam. Da izhajamo zdaj iz tega seveda, odlomka. seveda. Zdaj bo itak Igor prevzel in so midva lahko v miru. V miru sediva in prisluhneva. Mene je čisto luštno poslušati tudi. Ja. Kaj smo slišali? Neke zanimive, globoke misli? A je to že nadaljevanje oziroma neka razlaga določenih stvari iz Aja? To je v bistvu, to je iz prvega dela B-ja, to je v bistvu predpriprava
in tudi neke vrste umska podlaga tega, kar je bi. Zdaj, kot sem rekel prej, v Aju ni bilo nikogar, ki bi bil v svojem začaju zloben. Dočim v Biju imamo srečanje tako z antagonistom, z zelo hudim protijunakom, to bo tudi boste še z enega odlomka vam bo nada prebrala. Poleg tega pa zdaj veliko ljudi me sprašuje, kaj je to trdo pripovedništvo. Ja. Razloži. To nas zanima. Ja, se te prehitro, ne? To me zanima, ne? Zakaj je knjigi naslov Trdo pripovedništvo? A ste mogoče občutili, ko ste tole poslušali, da je tukaj trdo pripovedništvo? Jaz sem. A bo kdo kakšno refleksijo povedal na to? A ste čutili, da je neko trdoto v tem pripovedništvu? Zdaj, ja, trdo pripovedništvo je lahko zelo banalni, ko mi je Nada vprašala prejšnji petek, ne? Sem rekel, da to je slovenski prevod izraza hard fiction, ki v angleščini ne obstaja. Ampak, dobro, to je bilo bolj šalo stran. Zdaj, gledajte, vsa knjiga, ves B, čeprav je tudi res, je to knjiga o ljubezni, tudi res. Tudi o ljubezni in veliko tega je noter, ne samo na ta trd, krut način, tudi na lep način, ampak če smo prej govorili, da je najgloblja podstat Aja ta etična dilema, zakaj, ko narediš nekaj po postavi z najboljšim namenom, se vse skupaj sfiži, prebijel je pa glavna podstat to srečanje z nečim, s čimer jaz sviri roka za vrtenik razrezim, kar jaz imenujem imanentno zlo, ki je v slehernem v nas. Zdaj, kaj je to imanentno zlo? Jaz ne vem, jaz pač mirno trdim in priznam, da vsak v nas ima tudi zlo. Ker zlo je nekaj, kar je pač del kozmičnega bistva, tu spet enega razjezo, ne? Ampak tukaj jaz nisem tiste vrste človek, ki bi rekel, pač imamo tudi zlo v sebi, jebi ga. Ne, ni res. Jaz potem govorim, da ker imamo tudi zlo v sebi, se moramo tega zavedati. In naša prva in največja odgovornost je, ko privekamo na svet, da to zlo obvladamo. Premagati ga ne moremo. Zato je ta odlomek tudi primeren, ker so njih te dva v bistvu bogova iz... Zdaj, verjetno vsi ne veste, kdo sta Ahriman pa Ahura Mazda. To sta v bistvu dve božanstvi, dualistični božanstvi, ki izhajajo najprej iz zoroastrske vere, potem pa tudi veste pojem, če nekaj manihejsko pomeni, da je zelo črno-belo. Ta pojem je to poznate, če govorimo, da je nekaj manihejsko, ali je tako, ali pa tako. Ne? To iz tega izhaja, ker oni so imeli to jasno razdeljeno svetlobo, temo in borba, svetlobe in teme. Zdaj, problem tega je, da marsikdo med nami se ne upa niti priznati, pa pogledati, ugledati v svoje lastno zlo. Marsikdo opusti, ne gre, a ne? Laissez-faire sistem. Preveč ljudi v tej borbi kloni, pade. In zdaj, tudi spraševali so me, zakaj bi tako debel, zakaj je tako obširen. Tema, pač latentno zlo v nas, je tako obširna, tako pomembna in tako zahteva eno res široko in spoštljivo obravnavo, da bi tole v slogu kakšnih čivkov, pa kratkih misli, haiku poezije, ne vem. Jaz sem čutil do sebe blazno veliko odgovornost in nalogo, da to res skozi življenjske zgodbe, ki so zelo, zelo realne, ki so zelo življenjske take in tudi marsikaj ima podlago v resničnih dogodkih, pokažem, kaj lahko pripelje, ko prepustiš svoje latentno zlo, da obvladuje tebe. Tukaj za uvod, evo,
No, mogoče, da se takoj naslonim na to misel, kako se pa recimo Mark Konomor, glavni junak, sooči potem s tem. Ali postane junak, ali postane antijunak? Mark Konomor, zdaj, zakaj Mark Konomor, se to mogoče moramo povedati. Mark Konomor je, zdaj, ti si zgodovinar, psevdozgodovinska oseba iz 5. stoletja, on je bil vladar kraljevine Dumnonija, to je Devon današnji, to je bilo na jugozahodu Anglije, to so današnje geografije Devon, Cornwall, pa mogoče tudi če malo naprej proti Salisburyju. To je bila ena precej močna kraljevina, ki je nastala po odhodu rimske vojske, rimske uprave iz Britanije. In vse te legende, ki jih poznamo o kralju Arturju in okrogli mizi in vitezih okrogle mize in tudi Tristan in Izolda kot neke vrste podpoglavje teh legend, vse se dogaja v tej Dumnoniji. Ne? In Mark Konomor je drugače junak iz zgodbe o Tristanu in Izoldi, ki se mu reče kralj Mark. In okvir, zdaj sem mogoče že nakazal, kakšen junak bo Mark Konomor. Tisti, ki poznate zgodbo Tristana in Izolde, veste, da je kralj Mark veliki rogonosec. In tukaj v zelo počasni ekspoziciji, v zelo počasni zasnovi, ki traja skoraj 600 strani, uvedem ta trikotnik Mark Konomor kot kralj Mark, potem Tugo kot Tristan in Iza kot Izolda. In ta dinamika tega trikotnika potem tudi določi, kakšen junak je kdo in kako se stvar razvija. Zdaj, o Marku Konomorju, zdaj, zgodovine je, v legendah je on rogonosec, tisti, ki je sicer podoben junak kot Mark Konomor, je tudi Karenin, iz Ane Karenine. V bistvu, mož Karenin je človek, ki ga žena očitno vara, očitno mu nasadi dolgove, pa bralci, ko bere Ano Karenino, a kdo pomisli, tisti, ki ste prebrali, da se tale tip je pa v bistvu revež bil, se ga je žena total ga je grdo. Vsi mislite, kako je una Boga, ki je tudi po svoje Boga, se ne moreš reči. Vronskega imate tako dobro, je strastni ljubimec, mogoče ima prasice, ampak za Karenina pa nobeden dobesedno se ne briga. On je pač en star uradnik, visok carski uslužbenec, hladen, ne ljubi se mu nič, pač pa mlajši pridejo, pa boš plešajo, pa boš ti strdijo. In tudi v zgodbi Tristanu in Izoldi je kralj Mark vedno bil upisan kot starec, ki mu je bila Izolda uročena kot soproga, ker on sicer sploh ni hotel nikoli ženiti, in to soprogo mu je pripeljal Tristan, ki je po enih legendah njegov nečak, se pravi od sestre sine in njegov najbolj zvesti vitez in najboljši prijatelj. Po drugih legendah oziroma po zgodovinopisju in celo po enem dokumentu, kar lepo kamnitemu spomeniku, ki se nahaja v enem gradišču v Cornwallu, ki se mu reče Dor, pa piše celo, tu počiva Tristan, sin Konomorja. Celo ta varianta je, da je Tristan sin Marka Konomorja. Pač ta zgodba je zdaj predstavljena v sodoben čas, legendo razen imen, pa razen mogoče dinamike nima ničesar skupnega, ima pa seveda skupno s tem, kaj je to latentno zlo v nas in kam to lahko pripelje. No, če zdaj skušamo povezati ali pa odgovoriti na vprašanje, kje so pa liki iz Aja v boju, recimo Izidor, Katja, Silva, Maja? Ja, zakaj je to trilogija, pa zakaj je A, recimo. Jaz niti ne bom rekel nadaljevanje A, B pa A sta v sporedni knjigi. Lahko začneš brati B, pa potem A, ne bo kaj velik se poznal. C je pa v bistvu potem, C je pa sklep obeh knjig.
tisti, ki so bili glavni protagonisti Aja, postanejo v Beju stranski junaki, ki se pojavijo v določenih prizorih. Ker govorim o eni sredini ljudi, ki so med sabo ali po družinskih ali po prijateljskih zvezah povezani med sabo in tudi njihove usode se prepletajo. Tisti, ki so pa recimo v Beju glavni, so bili pa zelo stranski junaki v Aju. Tako je v bistvu. Zdaj kronološko se pa B dogaja, bomo rekli, recimo v zadnji tretjini dogajanja Aja, pa pred koncem Aja. Se pravi, B se prej konča, kot se A konča. Kronološko. Mogoče še eno vprašanje glede jezika, ki bralca nekoliko zmoti oziroma mu da mešane občutke. In sicer, da so za tvoje romane značilne neke jezikovne posebnosti, a ne? Da uporabljaš po eni strani neke arhaizme rad, a ne? Po drugi strani si se pa načrtno odločil, ker zapišeš v prvi opombi tako v Aju kot v Beju, da boš namesto nedoločnika uporabil formo namenilnika. Ne? Ampak tem se reče pogovorni. Pogovorni, ja, se opravičujem. No? Pogovorni nedoločnik. Ne? Zakaj? Če malo razložiš to. Dobro, da si to vprašal, ker tudi to marsikdo se čudi. Sej tudi v opombi piše, da je neuporabljen kot pogovorno obliko. To se pravi, to so teli, rečeš, gremo jesti, ampak gremo jesti. Ne? Ker se mi zdi, da tisti I zraven samo še Marjan Šarc uporablja, zares prepričano. Pa še on ga po mojem zato uporablja, kako hoče malo serpentinška biti. Ker dejansko se mi zdi tale oblika tako nedoločniki, ne, ti slovnični, književni nedoločniki se mi zdijo tako živen iz resnične govorice, da je mogoče čas, da se jih nekaj tudi v knjižnem jeziku uporabljati. To z arhaizme. Jaz jih ne uporabljam kot arhaizme, ampak uporabljam jih kot fondus slovenskih besed. Recimo, ko sem dal prvi odlomek Aja v popravilo moji lektorici Tatjani Capuder, en res krasna lektorica, krasen človek, ker sem vedel, da bo to zna biti vprašljivo in problem, sem ji že naprej upravičilo napisal in tudi povedal, zakaj in kdaj uporabljam te arhaizme. Uporabljam jih recimo, če bi mogel zaradi tega ponavljati eno besedo sodobno, pa imamo recimo eno starejšo besedo, ki mogoče mečkaj že šla ven iz uporabe, zakaj ne bi tisto še utrdal? Ker v bistvu jezik, besede bogatijo jezika, ne? Drugič, zakaj uporabljam tudi, če pride do take situacije, ko bi mogel tujko uporabiti, pa imamo star izraz, pa če še tako starinsko pa smešno zveni, bom raje slovenski izraz uporabil. Zato, ker spet naloga književnosti in književnikov je, da branimo besede in da jih puščamo pri življenju. Ne? Kdaj uporabljam, pa mogoče tudi, priznam tudi večkrat za frkancije. No? Kdaj? Ampak nikoli pa zato, ker bi hotel pisati, ker bi mogel, veš, sej, to si je to opazil, so te arhaizmi, tako imenovani, so noter v stavkih, ampak ni pa cel stavk postavljen tako, da bi bilo arhaično, ni tisti recimo, da bi glagol na koncu dal take zadeve, veš. Mogoče še eno vprašanje na splošno, ne, očitno, da imaš res zelo bogat besedni zaklad. Kater, recimo slovenski ali pa svetovni literat ti je blizu? Ja, recimo, jaz veliko literatov, ki jih mire duše priznam kot tiste, ki me nadihujejo. Tukaj brez dvoma Balzac, potlej Rusi, se pravi Gončarov. Gončarov mi je bližje kot pa Tolstoj ali pa kot Dostojevski. Tako potem en tak Šolohov tudi, recimo, Thomas Mann. Pa en ameriški pisatelj, ki mi pa mogoče, marsikdo misli, da mi je celo še najbližje, čeprav si nismo res zelo podobna, Thomas Wolfe. Poznaš, Ozri se proti domu, Angel? No. Thomas Wolfe, ker zdaj vsi ti moji zdajšnji romani, te dva, no, sta do kar precejšnje mere tudi temeljijo na resničnih dogodkih iz življenja, ne, temu se reče autofikcija in tudi Thomas Wolfe je na ta način pisal. In tudi on je pisal zelo, zelo, zelo obširna dela.
ki so mu jih uredniki veselo krajšali. Koliko pa je recimo avtobiografskega v teh romanih približno? Zdaj, pri Aju je avtobiografskega tam enih 40%, pri B pa kar 60%. B je bolj avtobiografski kot Aja. Ampak to ni na tisti način, da bi jaz pisal svoje spomine. Jaz se dostikrat hecam, svoje spomine vržeš v lonec, zraven se še nekaj zmisliš, pa zmešaš, pa napišeš. Ne? Zato avtofikcija potle. Ne? Zdaj eno leto je že, kar obstaja roman A ne? A so bili kakšni odzivi, recimo, kaj te pri teh odzivih presenetilo mogoče, kaj se ti je zdelo zanimivo? Veš, nekaj odzivov je bilo, tudi en odziv je bil katastrofalen, ampak večina je bilo pa zelo pozitivnih. Tisti bralci, ki so brali, recimo zaradi Aja, sem po kolikih 40 letih stavil stik s to Damjan spet. Damjan Gantar, sine od pokojnega Kajetana Gantara, en aplavz za ga, ne. Si me poklical, si mi pisal? Pisal sem. Saša, a sem tudi rekel, kako je že, mislim, da prek tebe, ja. Rekel, da je ponosen, da je bil moj sošolc, ne. Pol tudi, res, večina tistih, ki so prebrali, so imeli zelo pozitiven odnos do knjige in tudi en javn, v bistvu ocenjevalka Marija Švajncer, filozofinja, pa tudi književnica iz Maribora je naredila za program Ars, je naredila recenzijo, za katero se šali rečem, da je tako napisana, da bi plačal. Res zelo pozitivna recenzija. Seveda, glej, jaz se zavedam, da ni to stvar, če bi vsak samo hvalil, bi se potem lagala, ne. Ne more to biti samo všeč in sigurno bojo ljudje, ki bojo rekli, da sem šarlatan, bojo ljudje, ki bojo rekli, da sem pretegnen, bojo ljudje, ki bojo rekli, da sem opolzek, ki ne bojo šli čez basen. Bojo ljudje, ki bojo te prebasni zaprli. Je bila pa, ja, še to moram povedati, ko sem tiste bralce iskal za A, sem tudi eni, ki v Tminu živi zdaj, dače pa iz Ajdovšne, sem ji dal za brat. Ona je ena taka gospa, ki blazno veliko knjig bere in ima to grdo navado, da jih bere več naenkrat. Ja, bo ene 3-4 naenkrat bere. In je tudi moja na ta način brala, tako ima tle prijatelj, ja, pogleda in pa me čez 2 dni pokliče, rekla, te nobene zgodbe ni. Pa sem rekel, ja, do konca moraš prijeti, pa je zgodba, ne, ampak dobro, zdaj, kot rečeno, tukaj knjige niso tisto branje, so recimo kakšni doktor romani bili ali pa prva čitanka, ne, to ni, ampak jaz mislim, no, in tudi verjamem na tisti, ki se bo lotil tega, da ne bo kaznovan, no. Mogoče še predno bi šli še na drugi odlomek, a ne? Še kakšno vprašanje? A bomo? A želite še en odlomek? Še eno vprašanje se mi zdi. Kako je pa s C-jem? Aha, no. Glejte, zdaj rekel sem vam, kaj je tisti etičen oziroma filozofski grunt A-ja in B-ja, ne. Zdaj, tisto trdo spoznanje B-ja je, da je med nami ogromno ljudi, ki so v tej svoji borbi z lastnim latentnim zlom klonili. C pa odgovarja na vprašanje, kako v takem svetu živeti. In iz tega je razumljivo, da bo tudi najbolj obširen, ne? Torej še daljši kot B. Ja, C bo še daljši. C bo trilogija v trilogiji. C je, podnaslov C je roman, bo tudi s poglavji, tako čisto klasično pisano kot roman, bo pa 3 knjige. Prva knjiga je že napisana, zadolžiti čas. Ta prva knjiga je v bistvu marsikaj, ki si ti prej spraševal, odgovori to, kar je neodgovorjenega v A-ju in v B-ju. Drugi del, ki ga zdaj še pišem, bom kmalu pri koncu, se imenuje Prva zaveza. In zaveza v tem
teološkem smislu. Tretji del bo pa vsi besi sveta. Dies ira. Besi, Dies ne besi, ire. besi. Dies ire. Lej, bereš mi misli. Tu prvi sem hotel dies ire dati naslov, sem rekel, ne, bomo dali drugače. No, imam občutek, kot da so tvoje knjige en koncert, ki ga je dobro poslušati do konca. Torej, če hočeš dojeti sporočilo, ni priporočljivo, da zapustiš dvorano v odmoru, a ne? Ja, to je res, ampak kot rečeno, tisti, ki tega ne more ali pa noče, ne zapusti. Jaz ne morem ga držati učeten, kot bi rekel v Tržič. Vsekakor. Zdaj, če je še zadosti volje in poguma, lahko pokukamo še v drugi delček. Saj ste za to, ne? Smo za to? Ja. Super. Še žal vam bo, Da vidimo. ker je dolg. Kot sem že prej rekla, ne da se delati tistih čist kratkih Instagram odlomkov, ker potem se nič ne zgodi, ne? In je pravzaprav stran vržen čas. Ne? Tukaj je ena cela zgodba, taka poučna in žalostna. Ne? Ne govori se kar tja v dan, kako je neke reči treba že v kali zatret, sicer se razrastejo in razširijo kot kuga. Fakin se je dobro zavedal, da je v prigodi z Vencljem šlo za nohte. Od popolnega pohujšanja ga takrat morda ni ločilo niti milimeter, niti stotinka sekunde, tako nevarno in neodgovorno je plesal po tenkem robu nad brezdanim prepadom. Marsikdo bi si v luči preteklih dogodkov potlej mislil ali pričakoval, da ga bo odslej naprej srečala pamet, saj ne nazadnje uživ posebno milost in se brez ene same praske izvlekel iz popolnoma izgubljenega položaja. Večina bi zato tudi sklepala, da se človek po takem nedvomnem opozorilu unese ali umiri, a kako bi v primeru Jara Fakina vsi na ta način premišljujoči pa misleči živeli v strahoviti zmoti in slepi zablodi. Nemara je tu moč potegniti zelo tehtne pa trdne povezave in sličnosti z množičnimi morilci po tistem usodnem mejniku v njihovih življenjih, ko pokončajo svojo prvo žrtev. Znanost človeške duše je od nekdaj hotela dognati nezaustavljivo slo po jemanju tujega življenja in mnogo izvedenih učenjakov se je do zdaj ponosno trkalo po prsih, češ vemo, kaj je bistvo zadeve. Ako pustimo nauk in nadaljujemo s Fakinom. No, tudi podrazno ni sprejel nauka in opozorila glede zelo verjetnega sramotnega razkritja v primeru njega, Adija in Anče, še popolnoma nasprotno. Zanj dober in ugoden razplet dogodkov je poslej do neba pognal njegovo neukrotljivo ošabnost, ki je postala najbolj rodovitna prst za nadaljnje izbruhe neodgovorne predrznosti in absolutne brezvestnosti. Ko omenjamo vso prigodo in iz nje izhajajoče nauke, lahko samo zgroženo ugotovimo, kako je bil edini nauk, ki se je dotaknil, pa zatem nemara celo prijel Fakina ta, ko mu je Anča v hudi razžaljenosti zabrusila, da je zanjo Adijevo varanje z moškim precej hujši udarec, kot bi bil, če bi jo njen soprog prevaral žensko. Tako torej je premišljeval v sebi. Očitno sem živel v hudi zmoti, a kaj, ko sem povsem iskreno verjel, da moški ne more varati ženske z drugim moškim. Nato je pri sebi še nadvse zadovoljno in modro sklenil. Zdaj bom popravil zadevo. Nikoli več ne bom varal Mirabel z moškim. In je veselo presedlal na ženske.
V času opisane afere je bil že 3. študijsko leto zunanji sodelavec Akademije za glasbo, o tem podrobneje kasneje, in že od prvih dni poučevanja je vrgel oko na brhko, a samsko računovodkinjo Darinko. Ta je bila, se koj razume, zelo privlačna in lepa ženska, a po svoji zunanji pojavi precej drugačna od Maribel, ki je v sebi združevala tako klasično ženstvenost grških boginj z novo ženstvenostjo francoskih filmskih div tipa BB. Darinka je bila bolj sodobne, moderne, lahko bi temu dodali še feministične sorte, in je svoje sicer ljubko in nežno osnovno bitje hotela vselej zamaskirati v bolj možate preobleke. Tako je že takoj zbodlo v oči, da je nikoli nihče ni videl v krilu, vselej le v hlačah, a to ne v vsakdanjem in neobveznem džinsu, ampak v klasično krojenih, ki jih je po pravilu vselej nosila s kakovostno krojenimi, a strogo poslovnimi telovniki ali suknjiči. Zakaj se to izpostavlja? Dan današnji taka ženska uprava res ni nič posebnega. V tistem času, ko je še več kot 95 odstotkov odraslih žensk, Igor zna celo knjigo na pamet. Se pravi, v tistem času, ko je še več kot 95 odstotkov odraslih žena ves dan zakrivalo svojo glavo z ruto in so v veliki večini nosile le spodobna krila, ki so segala vsaj malo pod kolena, zgoraj pa bluze, morda kakšen životec nad bluzo, obute pa so bile v najlonke s črto in preproste čevlje z nizko peto, je pripadnica nežnejšega spola v hlačnem kompletu, zraven pa še strogo na kratko postrižena, delovala najbolj milo rečeno upadljivo, če že ne zelo posebno. Darinka je morala zaradi svojega izgleda nemalokrat pogoltniti precej pelina. Češ, zato se tako napravlja, ker nima kaj pokazati. In še mnogo hujše, da je možača. Nekateri so se celo na glas spraševali, kaj se zares skriva v njenem mednožju. Nič manj ni ta isti okolici močno hodilo v nos Darinkino vztrajanje v samskem stanu, saj je ja naloga ženske, da se čim prej omoži in rodi deco, pa se ustali ob štedilniku. Ko so jo bolj ko ne odkrito črtili, je napade doživljala tako od zadaj kot od spredaj, predvsem, ko se je vračala domov v malo zaostalo mestece na sami južni republiški meji. So si jo še posebej radi privoščili strupeni gobci in mimoidoča zijala, ko je na postajališču ali peronu vdano čakala na vlak ali avtobus. Nihče ne more zares točno obrazložiti, zakaj je vse skupaj tako dolgo neverjetno krotko ter mirno prenašala in vsaj navzven dajala vtis popolne brezbrižnosti nad vsemi opaskami in bodicami ljudi, ki jo obdajajo, obenem pa nikomur tudi ni bilo jasno, čemu se sploh oklepa tega videza in oprave. In vsi bi na koncu najmanj osupnili, ako bi izvedeli, kako zelo preprosta je resnica. Neskončno je namreč občudovala Audrey Hepburn. Po vseh predalih njene pisalne mize, tako v službi, kot v njenem študijskem kabinetu v najemniškem stanovanju in končno tudi doma v domači otroški sobi je bilo na stotine izrezkov fotografij te modne ikone. A med izrezki so bili vsi do zadnjega taki, ko je Audrey oblečena v hlače in s kratko frizuro. Darinka je hotela biti izrezana Audrey Hepburn. In znova se porajajo neodgovorljiva vprašanja, ali je Fakin kot tedaj priznani svetovljan in bivši pariški študent in soprog prelestne Maribel zapazil na njej, po kom se zgleduje, ali pa ga je vsled njegovih teženj po prestopu meja pritegnila ta skoraj deška podoba. Dejstvo je, da je bil edini človek iz njenega službenega in obenem tudi zasebnega okolja, ki je brez izjeme namenil prijazno besedo, pozdrav, pogled, kdaj tudi nežen dotik.
Kar je v samem izhodišču izgledalo kot začetek čudovitega prijateljstva, se je sčasoma razraslo v strastno, a vse skozi skrito zvezo, kjer je odločilno vlogo odigrala stara znamenita ali pa, če hočemo, zloglasna zofa iz Fakinove učilnice. Kos pohištva, ki ga je podedoval od razvpitega predhodnika, navzven vselej uglajenega in spoštljivega starega gospoda profesorja klavirja, v resnici pa vse življenje nepotešljivega pofukeljna, ki je na tej zofi ustvarjal pravo zgodovino mesenosti. O znamenitem kosu pohištva so se med študenti že dolgo širile prav neverjetne legende. Kako recimo ob nizkem zračnem tlaku iz nje začne v samo nebo zaudarjati po vsej svinjariji, ki se je tu nabrala v desetletjih, in da ga ni čistilnega sredstva, ki bi take vrste smraje lahko pregnal in prečistil. Stari gospod se je z vsemi priznanji in častmi umaknil v pokoj nekako vzporedno s časom, ko je Fakin prišel poučevat, in tako sta se imenitno prekrili dve življenjski zgodbi, za kateri se naposled lahko potrdi, da je druga popolnoma zvesto nadaljevanje prve. Na poti do končnega pohujšanja so se seveda zlagoma odvijale nenavadne spremembe, ki so obenem predstavljale zelo jasna znamenja za preplah, a kajko nikomur ni bilo pri srcu ali volji, da bi neprestano gojil tako neizprosno čuječnost. Zdaj, mnoga leta po teh dogodkih, pa se redosled bere kot iz priročnika vademekuma varanja zakonca. Jaro je na začetku pedagoškega dela svoje lekcije vedno načrtoval v najbolj zgodnjih popoldanskih urah, tako rekoč tik po koncu vaj z orkestrom, da bi lahko čim prej prišel domov k svojim dragim, a se na lepem primeri, da vsaj tako je doma obrazložil, mora spremeniti urnik, ker kolega trobentač, s katerim delita predavalnico, samo v enakem zgodnjem popoldanskem času lahko poučuje, potem pa ga čakajo neodložljive obveznosti. Spremembo urnika je pospremil z nebrzdanim čustvenim izlivom, ko se je Mirabel dobesedno zjokal na kolenih, češ kako se mu srce trga, tako hudo mu je, ker bo zdaj prihajal domov kasneje, in kako žal mu je za predragocen čas z deco, ki ga bo zdaj pogrešala. A kaj si more? Dober je po srcu, saj to vsi vedo, in je pač popustil kolegu v stiski. Ljubeča soproga ga je nemudoma potolažila in mu zagotovila svojo popolno podporo pri odločitvi in zdaj še bolj nemogočem delovnem urniku. Prisegla mu je, da se bo sama še bolj potrudila pri obeh otrocih, zvečer, ko se bo iz Cuzan vračal domov, pa ga tako ali tako čakajo topla, dišeča kopel, kaka poslastica po pariško ter vsa njena ljubezen in predanost. Fakin je s smelimi koraki postajal velemojster prevarantstva, zato se je zelo dobro zavedal, ako hoče ostati nesumljiv, da si mora ljubezensko gnezdece plest zelo počasi in preudarno, po dobro znanem zaporedju in po preizkušenih korakih. Naslednja novost, ki jo je uvedel in pokesano priobčil svoji dragi, so bile dolge dodatne ure z učenci, često prestavljene pozno v večer. Svoji ljubi soprogi je nadvezal, kako ima dva popolnoma si nasprotujoča študenta. Prvi je pravi biser in si zatorej zasluži upravičeno, da z njim še dodatno dela in si tako privzgoji svojega vrednega naslednika. Drugi pa je nesrečnik in izguba, ki je prišel do njega s popolnoma zgrešenimi osnovami, pa mora zato zdaj z njim pričeti od samih prvih korakov in vse znova. To pa je neverjetno občutljivo in nepredstavljivo nevarno početje, ki se brez nenehne prisotnosti ter nadzora profesorja v večini primerov hudo sfiži. Tudi ta opravičila so naletela na brezpogojno odobravanje.
Mirabel mu je še celo pihala na dušo. Se vidi, monšeri, da si študiral pri najboljšem profesorju na svetu, pa si se ob tem navzel tudi njegovih dobrih strokovnih prijemov in delovnih navad. Gnezdo je bilo zdaj do kraja spleteno in nared, edino ptičke samičke še ni bilo v njem, a tudi glede tega se je hitro domislil načina. Šel je preprosto do Darinke v njeno pisarno in ji glasno potožil, kako mu ni prav nič jasno glede izpolnjevanj delovnih poročil, ki jih mora do naslednjega dne oddati, pa če mu lahko ona pomaga, a jo prosi, da šele o 7:30 zvečer, ker pred tem nima niti minutke časa, tako zatrpan je njegov današnji urnik. 7:30 zvečer je bilo za naivno in neizkušeno Darinko že čas, ko se kure odpravijo spat, ona pa z njimi, a tokrat ji je v čustvenem razburjenju močno ustrepetalo srce in točno ob dogovorjeni uri potrka na vrata učilnice, 76 sekund kasneje pa je bila že na zofi. Razdevičil jo je in priznala je, kako se je vse skozi bala tega presodnega trenutka, ker so ji mnoge ženske povedale, da boli, a z njim se je počutila enostavno božansko. Predlagal je, da se v počastitev spomina na resnično velik dogodek v njenem življenju sleherni teden dobita ob isti uri na isti zofi. Predlog je sprejela solzo sreče v levem očesu, nasmehnila se mu je kot mala punčka, ga poljubila na lica in odhitela ven, na vratih pa mu še rekla v slovo: ob tednu osorej. Minevali so tedni, meseci in življenje je teklo naprej po povsem običajni strugi in tudi redna občevanja na zofi so se pridružila seznamu rutin v življenju Jara Fakina, vse do takrat, ko ga Darinka naenkrat iznenadi in ga obišče izven svojega termina, ter mu sporoči: dragi moj Jaro, prihajam od ginekologinje in imam izjemno novico za naju. No, Fakin ne bi bil vreden svojega priimka, če se mu že vnaprej ne bi takoj posvetilo, kam pes taco moli, zatem pa še, kako se na tako vest odzvat. A začel je zelo nežno ter na mehko: povej, ljubica, kakšno novico prinašaš? In sliši pričakovano priznanje: noseča sem s tabo in to najmanj že dobra 2 meseca. Na srečo se Darinki na zunaj ni še prav nič poznalo. Zato jo Jaro brž prav nežno in zapeljivo stisne k sebi in nehote tvega, da jo kdo od učencev celo zaloti in ji skoraj prišepne na uho: ljubica, zelo sem vesel za naju, ampak ta plod mora ven. Sreča spremlja pogumne, se govori, vendar moramo v Fakinovem primeru rek popraviti, vsaj razširiti na sreča spremlja brezobzirne. Nobeden ju ni niti zmotil, niti zalotil v teh sekundah bližine pa vzporedno intimnega pogovora, ki so se Darinki vlekle kot večnost, pretrpljena v 9. krogu pekla. Ni se mogla odločiti, kaj jo je tedaj bolj prizadelo in zabolelo. Ali način, kako je Fakin povedal, ali same besede, ki jih je izbral, ali enostavno hladno dejstvo, da ji ni dovolil izreči niti enega stavka, enega ugovora, ene same misli, enega čustva, enega mnenja, ki bi prišlo naravnost iz njenega srca. Njen odziv na mukotrpno večnost grozljivih sekund je Jaro v popolnosti predvidel. Nekaj kuhanja mule, nekaj pristne ali zaigrane osuplosti, potem pa sunkovit preobrat in užaljen pobeg s prizorišča. Ko se je s kolesom vračal domov, je vso pot premleval. Kaj je bila res tako trapasta in mislila, da bom pristal na izvenzakonskega otroka? Jebela, malo bolj bi se zaščitila, pa ne bi prišlo do tega. Jezil se je že v mislih, te babe, same težave so z njimi.
Še dobro, da sem poročen z Maribel, ona je svetla izjema. In zvečer je svoji izvoljenki po dolgem času naklonil nenavadno strast, skoraj enako oni, ko se je vrnil garsonjero po prvi skupinski lekciji pri Lafosu. Mon chéri mu je prišepetavala po opravljenem delu in ga istočasno še pohotno grizljala po uhlih. Nocoj si bil pa spet pravi tiger. V pritrditev je zato zarenčal globoko grleno, recimo da tigrsko rjovenje. V nadaljevanju je znova vse do zadnjega predvidel vnaprej. Vedel je, da tokrat ne pride na redno tedensko občevanje. Naj se kuja, si misli, ampak ta plod gre ven. Tu ni vprašanja ali pa dileme. Bila je mirna sobota in pravkar si je v kopalnici sušil na sveže umite in od francoskega moškega šampona omamno dišeče lase, ko zasliši zvonjenje dol pri vhodu. Mala Vida je bila najbližje, dejansko le meter od vhodnih vrat, zato ker ona odpre. Dober dan, deklica, pozdravita dva miličnika v uniformi. A je tvoj ati doma? 10 sekund potem, ko je punčka odprla vhodna vrata, se tam znajde tudi Maribel, ki je slišala njuno vprašanje. Močno jo stisne pri srcu, a noče izpast boječna pred svojo hčerkico. Dober dan, moj mož je doma, seveda, ampak pravkar je v kopalnici in se ureja. Ni problema, odgovori mlajši policist. Bova počakala, a smeva naprej? Maribel je enako zmedena kot tudi prestrašena, zato jo skoraj v krču ali pa s hudim cmokom v grlu povabi in pozove. Seveda, le naprej, kar v dnevno sobo pridita. Tam se oba miličnika usedeta na kavč in ona ju sprašuje. Kaj vama lahko ponudim ali postrežem? Oh, prav nič, tovarišica, tu sva izrecno po delovni nalogi in z vašim soprogom morava opraviti razgovor. Ostajala sta zadržana, nemara celo skrivnostna, a zagotovo le na način ter po navodilih, kakor je to predvidevala njuna služba, kakršna so bila njuna pooblastila in nad vsem sama narava postopka, ki sta ga brez dvoma morala izvrstno poznati. Vida se je usedla na preprogo tik kavča in ju navihano gledala. Marcel pa je bil odsoten, ker se je šel igrat s sosedovim Jakom na otroška igrala in Fani je pazila na oba. Ta konec tedna je ostala z njimi, ker so za nedeljo pripravljali posebno gostijo s številnimi mlečnozobimi povabljenci za Marcelov 4. rojstni dan, pa se je prijazno pustila naprositi in pomagati pri peki, cvrtju, kuhi in izdelavi najbolj finih pariških slaščic. Čeprav sta miličnika zelo mirno in nevpadljivo sedela na zofi, je Maribel vseeno grabil hud notranji nemir, združen z občutji nelagodja in neučakanosti, zato jo pobara. Oprostita, morda želita, da pokličem soproga, tako vama ne bo treba tu vnemar čakati. Kot prej se oglasi mlajši. Tovarišica, kar pustimo, da se vaš mož uredi in pripravi, bova že počakala. Kmalu se tudi zasliši odpiranje vrat kopalnice in požvižgavanje, nato pa odpiranje vrat v spalnico. Mirabel ne zdrži več, kar sumljivo naglo steče po stopnicah navzgor in prestreže soproga, ki si je ravno oblačil spodnje hlače. Jaro, spodaj sta dva policaja, tebe želita, pojma nimam, kaj se dogaja. Seveda se je začudil, a rekel ni nič, temveč se je le do konca napravil v trenirko in skupaj z Maribel odkorakal v dnevno sobo. Dober dan, tovariša miličnika, ju je sproščeno in povsem umirjeno pozdravil. Kaj dobrega prinašata? Ničesar dobrega, tovariš Fakin, se za spremembo oglasi starejši miličnik. Dejansko prinašava grozne novice. Mirabel je še huje stisnilo pri srcu. Jaro pa je zaradi boljšega vtisa hlinil, da je enako prepaden. Usedel se je na svoj fotelj nasproti kavča, Maribel pa se je usedla na tabure levo od njega. Tovariš Fakin, dopoldne se je na križišču Ajdovščina zgodila huda tragedija.
prične razlagati starejši Miličnik. Pod trolejbusom se je smrtno ponesrečila Darinka Mavretič. Maribel se je počutila, kot bi jo nekaj zabodlo. Kdo se je ponesrečil? Kdo je ta? In kakšno zvezo ima to z Jarom? Fakin pa kot minister Gregor pri Martinu Krpanu le pripomni. Žal mi je, da to slišim, res huda nesreča. Tovariš Fakin, ako bi bila to brez drobca dvoma nesreča, potem ne bi bili tu, se vmeša mlajši Miličnik. Voznik trolejbusa nam je prisegel, da se je mladenka namerno vrgla pod kolesa. V tem primeru je vse skupaj še huje, s povsem mirnim glasom ter sproščeno pojavo pripomni Fakin, medtem pa si Mirabel od napetosti prične trgati kožico ob nohtih. Neka strašna slutnja se je znova obudila v duši, enako kot že v Parizu, glede tistega nesporazuma ali ljubosumnega izpada, ko je bila prepričana, da ima Jaro klavirske korepeticije z Ivon in ne z Gijem. Tovariš Fakin, tu smo izrecno, ker bi z vami hoteli opraviti le informativni razgovor. Iščemo namreč ozadje te tragedije. Nihče vas ničesar ne sumi, nihče ničesar ne obtožuje, se razgovori starejši Miličnik. Mlada tovarišica Mavretičeva je bila noseča, mrtvaški oglednik pravi, da v dobrem 3. mesecu. Fakin ni opazil, a Miličnika sta zelo dobro, s kakšnim prestreljenim pogledom ga ošvrkne njegova soproga, ki pa vseeno še naprej molči. Dobro, tovariša, povejta mi zdaj, čemu mene sprašujeta glede pokojne tovarišice. Zdaj bolj odločno posreduje Fakin. Zato, tovariš Jaro, sliši odgovor, ker poizvedujemo po ozadju nesreče in niti njena starša, bila je edinka, niti njeno sorodstvo, niti na njenem službenem mestu niso vedeli povedati ničesar določenega o njenem življenju. Edino tajnica na Akademiji za glasbo, tovarišica Suzana Rant, je omenila, da je nekajkrat videla oditi v vašo sobo. Zdaj je pa resnično začutil v sebi, da mora posredovati odločno, da si ni bilo v tistem času priporočljivo češnje zobati z ljudsko milico. Tovariša, pa ja nemara ne mislita, da je bila nesrečnica noseča z mano. Jaz sem jo v življenju srečal morda 12-krat, se sploh ni lagal, a 12-krat na zofi. In vselej je bilo najino srečanje izrecno povezano s poklicnimi zadevami, če sem natančen, strahovito zapletenimi postopki na Akademiji za glasbo, torej oddaje delovnih poročil, še posebej zato, ker sem spremenil urnik predavanj, zraven pa opravil goro nadur s svojimi študenti. Če bi vedel, kakšna usklajevanja bodo potem potrebna z računovodstvom, verjemita mi, tudi 1 ure ne bi opravil več, kot je zapisano v dogovoru. Miličnikoma je postalo nerodno, saj nista bila obiskovalca klasičnih koncertov, ampak vseeno pa sta bila zvesta bralca Teteja in sta vedela, komu sta ravnokar pozvonila na pragu. Tovariš Fakin, se brani mlajši, saj nisva prišla obsojati, le informacije sva želela dobiti. Glejta, tovariša, razumem vaju in seveda nič ne zamerim, a pravkar sem vam vse povedal, je bil odločen Fakin, poleg tega pa je vstal, se približal Maribel, jo z roko galantno pozval, da tudi ona vstane, zatem pa jo tesno in ljubeče privil k sebi in povzel. Glejta, bi vidva ob taki čudoviti ženi, ki je v duši angelsko bitje in po stasu božanska krasotica, tudi v najbolj norem ali pijanem trenutku le za 100 sekunde pomislila, si ji zaželela druge ali jo celo varala, Bog ne daj, drugi ženski zaplodila otroka. Miličnika sta si dobro pogledala sanski par Adonisa in Palade Atene, miljenca vsega naroda, ponos in diko domovine, ter nekako poskušala izvleči celo kožo s tem, zdaj za njiju naenkrat nič kaj prijetnim položajem.
Tovariš Fakin, začne mlajši, prosim lepo, ne zamerite nama, takšna je pač narava najine službe. Res nisva hotela nikomur nič grenit, res se oprostite nama, oba s tovarišico Mirabel. Jaro se je samozavestno veselil svoje velike zmage, celo njegova soproga, dotedaj vsa v mrtvem krču, ki jo je grabil od glave do peta, je ob navedbi svojega imena strani mlajšega miličnika naenkrat izgubila ves strah. Zavedela se je, da sta še vedno novica dneva, da sta občudovana in oboževana, in to ji je vrnilo samozavest ter na lica znova povrnilo zdravo rdečico. Ko sta se miličnika že poslovila in odšla, onadva pa še vedno vztrajala v razvnetem objemu, je Jaro jezno in prizadeto, najmanj užaljeno pridihnil. Si lahko misliš? A kdo je takrat mislil o vse bolj hladnem, osamljenem, zapuščenem, ob tem pa še hudo iznakaženem truplu mlade ženske, ki je edino sanjala pa hotela, da bo enkrat kot Audrey Hepburn. Pa je med sanjami spoznala in srečala vraga, ki jo je uročil, jo okradel največjega bogastva, jo izkoristil, izkoriščal, zatem pa brez obžalovanja zavrgel kot odsluženec copate ali star časopis. Oh.